Lep pozdrav tudi iz moje strani. Ja, jaz ne bom govorila o razstavah v Moderni galeriji, ampak bom govorila o nekemu oddelku, dokumentacija, arhiv, zakaj je bil ustanovljen in sploh, zakaj je bila potreba potem. Se pravi, Moderna galerija v Ljubljani je bila formalno ustanovljena z uredbo vlade Ljudske republike Slovenije, ki je začela veljati 3. januarja 1948. leta. Ne glede na to, da ima Moderna galerija v imenu termin galerija, ta ne opravlja razstavnih dejavnosti, ampak opravlja več muzejskih služb, ki so zapisane v statutu Moderne galerije Ljubljana. Zdaj tukaj bom sem pokazala statut Moderne galerije. Zdaj jaz ne bom tega brala, ampak samo, da veste, da opravljamo več javnih služb. In če grem na začetek, v letu 1948 so sami zaposleni v Moderni galeriji že začeli z zbiranjem strokovne literature o umetnosti 20. stoletja pod vodstvom knjižnice, ki danes predstavlja največjo specialno muzejsko knjižnico za področje moderne in sodobne umetnosti v Sloveniji. Zdaj tukaj pokažem pač staro, pač moderno galerijo, ker danes imamo dve lokaciji in potem Moderno galerijo pred prenovo, se pravi te hodnike, nekaterih se jih boste še spomnili, ker so bili včasih pač oddelki za kustose, knjižnica, fotoarhiv in kasneje tudi oddelek dokumentacije arhiv. Se pravi, ob ustanovitvi muzeja je začela delovati knjižnica in pa tudi fotoarhiv, ki je bil dolgo leta centralen atelje za fotografiranje likovnih, to je še knjižnica, in potem fotoarhiv, ki je bil dolga leta centralen atelje za fotografiranje likovnih del in osnova bogatega fotoarhiva sodobne likovne umetnosti. Vendar pa se je v 60-ih letih z razvojem časopisja in drugih medijev ter občutnim razmahom števila razstav, katere niso nujno spremljali razstavni katalogi, pojavom različnih umetniških akcij pojavila potreba, da se sistematično zbira in sistematizira tudi te informacije, ki predstavljajo ključne dogodke oziroma že kar dogajanje 20. stoletja. Tako se je pojavila težnja po ustanovitvi nove enote, ki bi prevzela te naloge. In 5. decembra 1968 se je sestala komisija za izdelavo predloga za ustanovitev oddelka za dokumentacijo arhiv v Moderni galeriji. V komisiji so bili kustosi muzejskega oddelka Ljerka Menaše, Melita Stele Možina, Ciril Velepič, knjižničarka Martina Pogačar in fotoarhivar Saša Mesesnel. Prizadevali so si ustanoviti, citiram, sistematično voden in urejen center za dokumentacijo slovenske likovne umetnosti 20. stoletja. Predlog sta podpisali Ljerka Menaše in Melita Stele Možina. Oddelek za dokumentacijo, arhiv, bibliografijo so ustanovili nekaj let kasneje, leta 1971, ki od ustanovitve zbira, obdeluje, publicira in hrani gradivo o razstavah v Sloveniji in razstavah slovenskih umetnikov v tujini, o likovnih razstaviščih in drugih prostorih nastajanja in prezentiranja likovne umetnosti, o vizualnih umetnikih 20. in 21. stoletja na Slovenskem in o piscih o likovni umetnosti. Ustanovitev oddelka dokumentacije arhiv je podprlo Društvo slovenskih likovnih umetnikov in revija Sinteza. Prav v reviji Sinteza je oddelek dolgo časa objavljal tudi dokumentarno gradivo iz področja likovne umetnosti v Sloveniji. In kot lahko vidite, ima pač danes revija Sinteza prav posebno mesto v našem oddelku. Se pravi, nov oddelek je začel delovati takoj po ustanovitvi leta 1971. Sprva je bil na lokaciji Moderne galerije, potem po prenovi leta 2011 pa je oddelek dobil nove prostore v Muzeju sodobne umetnosti Metelkova. In takoj, ko pač so ustanovili oddelek, so začeli urejati hemeroteko, gre za izbirko časopisnih izrezkov, ki so jo v bistvu zdaj prenesli iz knjižnice.
V tej hemeroteki, se pravi, gre za zbirko časopisnih izrezkov, fotokopij člankov, prispevkov z revij, raznega slikovnega gradiva in tako naprej, ki segajo nazaj do leta 1951. Ker pa ta naloga ni bila enostavna, so stopili v stik z Beograjskim muzejem sodobne umetnosti, v katerem je deloval podoben oddelek že desetletje prej. Tako da nam je v bistvu Beograd pomagal. Hemeroteko so že čisto na začetku začeli urejati po umetnikih, razstaviščih in geslih, prav tako pa so urejali tekoče časopisje in sodelovali pri biobibliografskih objavah umetnikov, ki so bile objavljeni v različnih razstavnih katalogih, večinoma seveda moderne galerije in svojim delom razširali to bazo podatkov. Hemeroteka je tako urejena še danes in lahko se pohvalimo, da je trenutno urejena do konca. Če ne dobimo donacije. Mogoče še ena mala zanimivost, da naj pač tukaj zdaj na tem mestu bi res rada poudarila, da so sami zaposleni v oddelku ohranili del te stare hemeroteke, ki je bila v teh velikih knjigah in danes jo tudi hranimo na oddelku, ki pač nam kaže te začetke in prvotno stanje, kako so se spopadali z objavami. Seveda gre pa danes to za zelo pomemben arhivski dokument. Za preverjanje pridobljenih podatkov, ki so jih pridobivali iz tekočega časopisja, vabil, obvestil za medije, so se poslužili tudi zanimivega koncepta, ki omogoča tudi neposreden stik s prireditelji izven ustanove same. Zasnovali so tako imenovane vprašalnike, ki še danes ostajajo izredno kakovosten vir za preverjanje podatkov. Vprašalnike je smiselno in oblikovala Ljerka Menaše, ki je tedaj vodila oddelek. Vsako leto so zbranim slovenskim prirediteljem razstav, se pravi zavodom, kulturnim društvom, javnim ustanovam, zasebnim galerijam, preko navadne pošte poslali tako imenovani vprašalnik. Gre za obrazec, ki ga je spolnega prireditelj pošte nazaj v moderno galerijo. Zanimivo je, da se je ta praksa ohranila do danes, tako da imate tudi link, če si hočete pogledati, kako izgledajo danes. Se pravi, ta praksa omogoča preverjanje že obstoječih podatkov v bazi in opozori na tiste razstave, ki niso bile dovolj dobro predstavljene v medijih, katere oddelek lahko spregleda. Pomembni podatki, ki so velikokrat slabše zastopani v tisku, so prenosi razstav, nagrade, oblikovalci razstav, oblikovalci vabil, oblikovalci katalogov in tako naprej. Pomembno pa je tudi ohranjanje neposrednega stika s prireditelji in njihovo dejavnostjo, kar je vodilo do naslednje akcije, ki je danes zelo dragocen vir za študij razstavnega dogajanja v teh letih. Ob pripravljanju na razstavo Slovenska likovna umetnost od leta 1945 do 1978 je oddelek v letih 77 in 1978 poslal vprašalnike še živečim slovenskim likovnikom, da bi si pridobili podatke o njihovem delu in življenju. Vprašalnike umetnikov še danes hranimo v arhivu in predstavljajo dragocen arhiv izjav in podatkov. Naj navedem samo nekaj umetnikov, ki so izpolnili vprašalnik. Gre za moj osebni izbor. Se pravi Janez Bernik, Dragica Čadež, Riko Debeljak, Zdenko Huzjan in Marko Pogačnik. Zdaj tukaj je seveda malo zakrit zaradi občutljivih podatkov. V arhivu hranimo 224 vprašalnikov slovenskih umetnikov in tudi vprašalnike tujih umetnikov. Gre za izredno akcijo, ki je doprinesla večje število zanesljivih podatkov v bazo oddelka. Tudi ta praksa vprašalnika umetnika je še vedno, sicer z nekoliko popravki, v uporabi oddelka. Ker pa so bili vsi podatki v prvih začetkih oddelka ročno popisani in vodeni skozi evidence, kartotečne liste in kazalke za bibliografijo, je bilo iskanje podatkov velikokrat zelo zamudno, kljub strmenju k hitrim, točnim in izčrpnim podatkom za uporabnike. Za prelomno leto v oddelku dokumentacije se navaja leta 1988, ko je Kulturna skupnost Slovenije osrednje muzeje in galerije opremila z računalniki.
Oddelek je v tem videl priložnost, da vse podatke, ki so bili tedaj zapisani ročno, strokovno obdela z računalniškim programom in tako obiskovalcem in sebi omogoči lažji in hitrejši pregled na kulturno dogajanje na Slovenskem. Začeli so iskati primeren program, vendar so kmalo ugotovili, da ne najdejo takšnega, ki bi združeval tiste podatke, ki bi bili za oddelek ključni. Odločili so se, da ga bodo sami zasnovali. S pomočjo računalničarja sta Kostosini Jana in Tihar Farjan in Eva Kspan oblikovali program, ki so ga na začetku poimenovali Info, danes je preimenovan v Razstava. Od leta 1990 so začeli v programu vnašati vse podatke o tekočih razstavah slovenskih avtorjev doma in tujini. Se pravi, gre za res obsežno zbirko podatkov. Za določeno razstavo se zbirajo naslednje podatke. Naslov razstave, datum začetka in konca razstave, država, kraj, razstavišče, opredelitev razstave glede na njen značaj, karakter, vrsto razstave, prireditelj, prenosi razstave, umetniki, viri z razstav, opombe in tako naprej. Pri vseh vnosih je nujno potrebno navesti vir za vsak posamezni podatek. Ker je ta program Info, kasneje Razstava, izredno olajšal in sistematiziral del dejavnosti oddelka, so začeli razmišljati tudi o drugem delu programa, ki bi pokrival ostali del delovanja oddelka. Gre za objavo podatkov za bibliografijo slovenske likovne umetnosti 20. in kasneje 21. stoletja, ki jo kreirajo preko biobibliografskih podatkov posameznemu umetniku. Program so zasnovali leta 1993 in ga poimenovali Umetnik. Seveda so kasneje ta dva programa združili, povezali in ga tudi preimenovali v Razumi. Se pravi, program Umetnik omogoča naslednje vnose, se pravi ime in priimek umetnika, psevdonim, potem imamo zdaj kasneje hiperlinke na osebne spletne strani umetnike, VIAF, ID, država, kraj, datum rojstva in smrti, osnovne podatke, šolanje, študijska potovanja, rezidence, simpozije, kolonije, službe, zvrsti, dokumenti umetnika, se pravi skozi teh dokumenti umetnika je program povezan tudi s samim arhivom umetnika, bibliografske enote umetnika, razstave umetnika, javna dela umetnika, dela v zbirkah in seveda spet pač za nas zelo nujno in potrebno poudariti, da za vsak vnos je nujno navesti vir za posamezen podatek. Kot sem že rekla, so oba programa Umetnik in Razstava med seboj povezali, tako da omogoča nemoteno prehajanje iz enega programa v drugega. Program Razume se vrti okoli osebne dejavnosti določenega umetnika, lahko bi ga primerjali z izredno natančnim življenjepisom umetnika. To je treba poudariti, da je za vsak vnos potrebno navesti vir ta tretjič. Program je zastavljen tako, da omogoča tudi izredne natančne izpise delovanja in medijske odzivnosti za umetnika in za skupine. Ker ima številne šifrante, omogoča prikaz raznovrstnih podatkov, ki uporabniku nudijo strokovno, obdelano in preverjeno informacijo le v nekaj minutah. Program Razume je danes seveda nekoliko zastarel zaradi tega, ker se vedno borimo za dodatna sredstva. V letu 2004 je bil delno posodobljen, vendar je zaradi hitrega razvoja, seveda pač tega medija, nujna njegova celostna posodobitev. Dobra novica je ta, da od januarja 2013 program Razume omogoča elektronsko arhiviranje gradiva in tako ni potrebno več printanje posameznih dokumentov. Seveda smo dosegljivi tudi na spletu, izvažamo le del podatkovne baze Razume, ponovno zaradi finančnih omejitev. Oddelek je tako v 51 letih svojega delovanja pridobil ogromno količino podatkov, ki se dnevno povečujejo. Za lažjo predstavo, kako veliki količini podatkov iz programa Razume govorimo, naj navedem nekaj številk. V celotni podatkovni bazi Razume so trenutno podatki o 55.280 razstavah. O 270.000 podatkov se navezuje na javna dela,
imamo podatke o 4570 kolonij in o trenutno, se pravi, te številke dnevno naraščajo, imamo 293 tisoč bibliografskih enot. In mogoče tudi, kar pomembno za današnji čas, da hranimo 63 700 dokumentov v elektronski obliki. O tem je treba poudariti, da gre za urejene in kakovostne podatke, ki omogočajo hitro informacijo za uporabnika. Ti podatki so povezani tudi s hemeroteko oddelka in arhivom oddelka. Ne smemo pa pozabiti, da so podatki iz baze povezani tudi s specialno knjižnico in fotoarhivom, ki predstavlja kar predstavlja ogromno zbirko preverjenih podatkov in vnosov. Podatki iz programa Razume nudijo izhodišče za poglobljene raziskave obdobij in umetnikov. Tudi sam oddelek jih redno uporablja za osnovo pri pripravljanju bibliografij in biografij. Izbranih kronologij in seznamov razstav v katalogih Moderne galerije in drugih publikacijah. Naj jih nekaj predstavim. Oddelek je sodeloval pri izmenjavi podatkov v danes dragocenih dokumentacijah katalogov iz serije Jugoslovanska umetnost 20. veka. Objavil je kronologijo dogajanja za 20. in 30. leta na področju likovne umetnosti 20. stoletja. Kronologija za 20. stoletja je objavljena v katalogu Ekspresionizem in nova stvarnost na Slovenskem. Kronološki popisi dogajanja na področju likovne umetnosti in umetnostne zgodovine za obdobje 30 let pa so objavljeni v študijskih zbirkah treh razstav z naslovom Umetnost 30-ih letih zbirke Moderne galerije ter v katalogu Na robu vizualna umetnost v Kraljevini Jugoslaviji iz leta 2019. Ta kronologija je objavljena tudi na spletni strani Moderne galerije. Tukaj so par fotografij katalogov. Oddelek dokumentacije arhiv ima tudi zelo obsežen hišni arhiv, gre za dokumente, ki se nanašajo na delovanje hiše, gre za letna poročila, programi, dokumenti o razstavah, simpozijih, sodelovanjih s tujim partnerji in seveda dokumenti o pripravljanju razstav Moderne galerije. V arhivu se hranijo tudi originalni načrti za stavbo Moderne galerije, ki jih je izdelal arhitekt Edvard Ravnikar in tudi razni drugi ostali projekti, ki so prispeli na razpisne natečaje Moderne galerije. Imamo tudi arhiv umetnika, tukaj so shranjeni ti vprašalniki, o katerih sem govorila in razni dokumenti, ki so v bistvu zaščiteni z avtorskimi pravicami. Potem imamo arhiv vabil, arhiv plakatov in tudi razne donacije in zapuščine Moderne galerije. Ne omenim samo del zapuščine Frana Tratnika, potem zapuščino Gabrovo zapuščino, kjer najdemo zapuščino Mateja Strnena, potem del zapuščine Gojmirja, Antona Kosa, med zapuščinami pa izstopa seveda Jakopičeva korespondenca, gre za del zapuščine umetnika Riharda Jakopiča, ki obsega pisma, dopise, zapise, ki so jih Rihardu Jakopiču poslali pomembnejši likovni umetniki in druge javne osebnosti. Ta danes predstavlja neprecenljiv primarni vir za raziskave modernizma na Slovenskem. Hranimo pa tudi del arhiva umetnostnega kritika in kustosa moderne in sodobne umetnosti Igorja Zabela, ki je bil tudi kustos v Moderni galeriji. Arhiv je v celoti urejen in popisan, v knjižnici pa je tudi njegova knjižnica. Gre za dragoceni dar družine Zabel Kos. Zdaj pa, ko imam sem še minuto, bi potem poudarila samo še sodelovanje z našimi tujimi partnerji in projekt Vektor iz leta 2003. Gre za projekt, kateremu je bil oddelek dokumentacije arhiv povabljen strani Dunajskega bazisa. Temeljni cilj projekta je bilo oblikovanje skupne baze podatkov o sodobni umetnosti. Ta projekt se je danes razvil v skupno platformo European ArtNet, v okviru katerega nadaljujemo s sodelovanjem z našimi partnerji. Tako. Hvala. Bravo.